Živijo fanti, dekleta, koristili tukaj, dobrodošli v neki novi, dobrodošli v poker finalki, kjer bomo predvsem govorili, kaj se dogaja na temo pokra v Sloveniji, pa kakšno bomo rekli tudi pač o pokru na splošno. Prva tema, prve epizode, pa trenutno stanje pokra v Sloveniji. V mislih imam seveda tukaj online poker, ki je trenutno verjetno na najnižji točki do sedaj. PokerStars in še nekateri drugi sajti so julija lani zapustili slovenski trg, pripravijo nov zakon. Prihodnost je nejasna in marsikoga je upravičeno strah za online poker v Sloveniji. Pa si bomo pogledali, kako smo prišli do te točke, kakšni so obeti za prihodnost, pa bo PokerStars dejansko prišel nazaj, se jim sploh splača. Na to temo dobivam daleč največ vprašanj, kar seveda ni nič presenetljivega, ampak pojmo po vrst. Vse skupaj se je začelo oktobra 2012, ko je Slovenija dobila mal po prstih od Evropske komisije, ki so nam očitali, da imamo slab zakon o igrah na srečo. Med drugim so nam očitali, da nihče izven Slovenije ne more zaprositi za licenco, da imamo monopol nad prirejanjem iger na srečo. Seveda tukaj v mislih Loterija Slovenije in Športna loterija, ki imata monopol oziroma duopol, kot mu pravijo. Poleg pa še par drugih manjših stvari so nam očitali. Naši so rekli, ni problema, bomo mi to zrihtali. Takoj bomo zrihtali, sicer zdaj že 4 leta pol tega, ampak ni panike, ni panike, bomo mi to zrihtali. Ampak je en hakelc vsem tem, ne? Radi bi podržali monopol. Septembra 2013 je prvič vam prišel predlog sprememb zakona, sicer gre za to že za 3 leta in pol staro zadevo, tako da ne bom niti govoril o tej. Sta pa od takrat naprej prišli že dve večji posodobitvi, pa si naj pogledamo te dve. Junija 2015 je bil objavljen predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o igrah na srečo. In v tem dokumentu smo lahko prvič nekako začutili oziroma videli, kam pes taco moli. Tako je prva stvar, ki v zakonu piše, je, da bosta Loterija Slovenije in Športna loterija monopolista. In to sploh ni hec, takoj v 3. členu zakona. Ping! Evropska komisija je bila seveda proti temu in zato so naši sploh šli v to spreminjanje zakona, ampak naši so našli pot skozi birokratske ovire in kar se tega tiče, na koncu ne bo nič drugače. Republika Slovenija uvaja monopol nad prirejanjem klasičnih iger na srečo, to je Loterija Slovenija, in monopol prirejanja nad stavami, to pa je seveda Športna loterija. Ministrstvo za finance je razložilo, da je posledica take ureditve plod tehtnega premisleka. Ampak nič ne skrbte, rekli so, da bodo uvedli zelo strog nadzor nad obema loterijama. Vaša varnost je kakopak na prvem mestu. Pustimo to, osredotočimo se raje na poker, zato smo tukaj, zato smo v poker finalki. V glavnem, predlog iz leta 2015 predlaga 5 koncesij za posebne igre na srečo, kamor spada tudi poker. Cifra 5 se zdi nekam majhna. Če vprašaš nekega poprečnega pokraša, na katerih poker sajtih igra, bo predvsem naštel vsaj 5 sajtov, poprečju precej več, tako da kar se tiče tega, je precej mehna številka. So pa predlagali oziroma so pa dali primer 3 različnih ureditev iz 3 različnih držav, pa si poglejmo, kje so dali v tem predlogu. Na prvem mestu je Danska iz Danske špilom, ki je v državni lasti in monopolist. Le zakaj so dali to kot prvi primer in sploh v predlog. Danske špile sicer podelil več kot 50 licenc za spletne igre na srečo, kar je bistveno več, kot jih predlagajo naši. Pravijo tudi, da je Danske špil vodilni na vseh področjih teh spletnih iger, ampak seveda, kar se tiče pokra, vemo, da to sigurno ni res, če ne drugega je PokerStars precej večji na Danskem, kot je sam Danske špil. Imajo pa drugače 20-stotni davek na poker. Drugi primer, še boljši primer pa je Italija. Gre za 6-milijonski zaprti trg, kjer Italijani igrajo samo med seboj. Kako lahko to primerjamo s Slovenijo, jaz ne vem. Vsako leto se praskajo po glavi in se sprašujejo, zakaj jim promet na pokru pada. Imajo omejene bajine, imajo omejene višino stav. Drugače pa znaša njihov davek na poker isto 20%. Tretji primer, še en briljanten primer, pa je 66-milijonska Francija, ki ima tako na pol zaprti trg, bi lahko rekli. Dovoljuje sicer registracijo nekaterih igralcev iz Evropske unije oziroma tistih igralcev, ki imajo bančni račun v Evropski uniji, čeprav so ravno zdaj začeli sajti to omejevati oziroma ne bodo več delovali igre,
izven Francije. Drugače imajo zelo velik davek na cash game, kot vemo v pokru, recimo, če ne prije do flopa, se ne pobere rejka, ampak to Francozo, ki dosti ne briga in računajo davek tudi na vse te hende, tako da na koncu davek znaša skoraj 40%, za turnirje je sicer normalno. Njihov nadzorni organ Ariel je precej strog in morajo vsi poker sajti dobavljati vse informacije o igralcih, v njihovih izplačilih, vplačilih, stanje na računu, kaj igrajo, kako igrajo, v bistvu naredijo na koncu profil igralca in po domač povedan, če nek koristil igratem, se jim tako ping, izpiše ena ovčka oziroma izriše ena ovčka gor, tako da ja, vidijo točno, kakšna ovca ste. To je iz predloga iz leta 2015, naslednja stvar, ki pa se je zgodila, pa je bila konec februar lani oziroma začetek marca, ko so naši poslali predlog spremembe zakona na Evropsko komisijo, ki ga je tudi ping, potrdila. Pa pogledamo si, kaj vse je še notri, kar se pač tiče nas pokerašov. Prosilcem za prejene posebnih iger na srečo preko spleta, kamor spada tudi poker, mi smo pač posebni, a ne? Ne bo več potrebno imeti sedeža v Republiki Sloveniji in tudi ne bo potrebno imeti koncesije za igre v igralnicah, se pravi, bodo lahko imeli sedež kjerkoli v Evropski uniji oziroma širše gledano v Evropskem gospodarskem območju, kamor spada tudi Isle of Man, se pravi Poker Stars. In zakaj ni potrebno imeti koncesije za igralnice? Tukaj lahko omenim, da je naša družba Hit, igralniška družba Hit hotela podmač pojedem blokirati spletni poker v Sloveniji. V državnem zboru so predlagali, da bi koncesijo za posebne igre preko spleta lahko dobili le tisti, ki že imajo koncesijo za prejene igre v Sloveniji v igralnicah, se pravi, ne bi bilo Poker Starsov, 888, Bet365 in podobno. Ampak glede na to, da je to nasprotju z evropskim pravnim redom, je bil ta predlog zavrnjen na njihovo žalost in na našo srečo, ampak... Piše tudi, da nadzorni organ mora imeti vse podatke o igralcih, podobno kot sem že prej omenil pri Arielu, se pravi, izplačila, vplačila, stanje, vse v glavnem. Poleg tega, če imate samo prepoved za igranje v igralnicah, bo podobno veljalo tudi tukaj, se pravi, če imate v igralnicah, tudi na spletu ne boste mogli gledati in obratno, v teoriji tudi ne boste mogli gledati na tujem, sicer ne vem, kako bodo to urejali, ampak ja, samo prepoved velja praktično za vse. Meni je eden najljubših členov oziroma najbolj zanimivih pa je ta, da recimo po koncu reklame na televiziji, po koncu glasnega sporočila, bo mora biti podobno sporočilo, glasovno sporočilo, kot je to pri zdravilih. Verjetno veste, o čem govorim. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Samo, da bo tukaj moralo to glasovno sporočilo se glasiti, mičkano drugače. To je oglas za igro na srečo. Vplačilo v igro na srečo ne zagotavlja dobitka. Kar se tiče davko, predlogo piše, da bodo podobno reševali oziroma enako, kot je to v igralnicah, se pravi, davek znaša nekje od 20-40%, za poker je 23% davek, se pravi, če bi to veljalo tudi na spletu, bi bilo to povsem sprejemljivo in čisto v redu cifra, nekako v mejah normale. Prenos sredstv med posameznimi računi ni dovoljen, se pravi, ne bo player-to-player transferja, kar je v bistvu taka čist standardna zadeva, ki jo vse države, ki se lotijo licencirajo, vržejo notri in pri nas ni nič drugače. Tako pozitivno presenečenje, čeprav v bistvu sploh ne bi smeli biti, ker bi to moralo biti nekaj povsem normalnega je, da bodo vplačila in splačila možno normalno preko e-denarnice, prav Neteller, Skrill, PayPal, vse to je omenjeno. Poleg tega bo možno tudi s kriptovalutami, se pravi bitcoini in drugimi. Vsaka transakcija na 20 evrov bo sicer preverjena, bote dobili eno tako rdečo zastavico, pa eno rdeč klicaj, če bote cash outali več kot 20 evrov, ker to pač veleva zakon, ki ureja preprečevanje pranje denarja in boja proti terorizmu. Edina čudna stvar v celotnem predlogu je, da ko so naštete vse možne igre preko spleta, je omenjen le turnirski poker, ni omenjeno denarnih iger. Poleg tega piše, da je igranje možno samo v evrih. Sicer ne vem, če bo to na koncu kaj vplivalo, glede na pridobiv licenc. Piše tudi seveda, da minister oziroma ministrica za finance vsak primer rešuje posebej, tako da verjam, da to ne bo nekaj, kar bi bila prevelika ovira. In to je to, v bistvu težko kaj slabega rečem v samem predlogu zakona, zdi se čisto v redu, seveda podrobnosti samih licenc oziroma pridobivanje licenc niso znane, piše, da, kot sem ravno kar omenil, da
minister oziroma ministrica ureja vsak primer posebej, ampak če vse v redu, zakaj smo potem tukaj, zakaj smo že od julija brez igr na PokerStarsih in podobno. Dve zanimive stvari, kar se tega tiče, od 20. do 22. marca bo na Dunaju potekal Expo, oziroma je potekal, ne vem, kdaj bo šlo tole sploh online, Expo imenovan VIGE 2017, Vienna International Gambling Expo, kjer bodo sodelovali tudi naši, poleg tega bo imel gospod Jaka Repanšek iz podjetja Republis del tudi seminar na temo online gamblinga v Sloveniji. Sem šel pogledal, kdo je govornik, bom kar prebral, ker da ne bom slučajno česa spustil. Gospod Repanšek se poklicno in strokovno ukvarja z medijskim pravom, internetnim pravom, pravom oglaševanjem, pravom informacijskih tehnologij. Več kot desetletna poklicna pot na področju tako imenovanih time podjetij, Telekoms, Internet, Media, Entertainment, ga je privedla do ustanovitve svetovalne družbe Republis.do, ki nudi podporo poslovanju tehnološkim, internetnim, oglaševalskim in medijskim podjetjem. Kaj bo, oziroma je, gospod Repanšek povedal na samem seminarju, lahko le ugibamo, karta za seminar stane 500 evrov, kak sem hotel odpreti, bolj za hec kot za res, temu na PokerProforumu za staking, da bi me lahko poslali na Dunaj, ampak očitno bomo morali dobiti informacije iz kakšnih drugih virov. Kot drugo, bolj zanimiva zadeva pa je, da sem našel zadnjo omembo zakona o igrah na srečo, kar se tiče naše vlade oziroma državnega zbora. To je bilo konec decembra lani, ko je poslanec SD-a Matjaž Nemec poslal pobudo vladi naj končno sprejmejo zakon o spremembah o igrah na srečo. Zdaj, zaradi kakšnih razlogov je pošiljal to pobudo vlade, niti ni važno. Vlada je odgovorila 26. januarja, se pravi letos, da je novela zakona pripravljena, da si prizadevajo čim prejšnjo obravnavo v vladi in potem pošiljanje naprej državnemu zboru v nadaljno obravnavo. In tukaj smo danes, sredi marca, čakamo, da se res kaj premakne naprej, vse skupaj sedaj že dogaja od oktobra 2012, julija 2016 je PokerStars zapustil slovenski trg, sledili so nekateri drugi, naši obljubljajo, oziroma saj 26. januarja bo tak odgovor, da je vse pripravljeno, da si prisadeva čim prejšnjo obravnavo. In ja, zdaj pa nagradno vprašanje, ali bo PokerStars dejansko prišel nazaj v Slovenijo? Nobene stvari se jasno da garantirati 100% gotovosti, ampak načeloma je odgovor ja. PokerStars bo prišel nazaj v Slovenijo. Mar se koga skobi, da je Slovenija premajhna in da zaradi tega nismo zanimivi za PokerStars, ampak to ni res. PokerStars je zainteresiran za čisto vsako državo in za vsako licenco, ki jo lahko pridobi. Pomemben podatek je, da imajo postavljeno že vso infrastrukturo in v sistem in imajo vse, kar je potrebno, da lahko tudi že jutri zalaufajo igre v Sloveniji. Vse, kar rabijo je vedeti, je kaj naš nadzorni organ zahteva in samo obkljukajo pa vse zahteve v sistemu in igre lahko zaženejo. Dam en hiter primer in sicer Češka, ki je uvedla nov zakon, ki je prišel v veljavo letos. PokerStars se je naprej umaknil, potem pa takoj, ko je bilo možno, je z licenco tudi zaprosil in jo seveda na koncu tudi dobil. Res, da gre tukaj za 10-milijonski narod in težko primerjamo Slovenijo, ampak je ena pomembna zadeva tukaj, zakaj ta primer sploh omenjam. In sicer Čehi imajo totalen glup zakon. Ne morejo igrati free rollov, ne morejo igrati spin and gojev, ne morejo igrati turnirjev, kjer je rake oziroma fee manjši kot 5%, nobene logike. Ne morejo igrati turnirjev, kjer je nagradni sklad vnaprej zagotovljen, to je 9% vseh turnirjev, nimajo deposit bonusov in vsi Čehi bojo mogli odpreti nov račun. Poleg tega, na vse to, so pa zahteva še neke posebne stvari in je mogel PokerStars dejansko tudi spremeniti klient, ampak jim je vsem seveda na koncu uspelo. Se pravi, čeprav je totalno glup zakon, ki ni dober ne za igralce, ne za sajt, ne za češko državno blagajno, je PokerStars šel v to zgodbo. In enako bo tudi v Sloveniji ali pa kjerkoli drugje. Kdaj pa bo to mogoče, pa je vprašanje za, ne vem, milijon evrov. Vleče se že 4 leta in pol, vse, kar lahko naredimo, je samo čičamo in čakamo, da se dejansko kaj premakne naprej. Do takrat seveda bom zadevo spremljal in bom imel oči na pecljih in takoj, ko bo kakšna sprememba, bom tudi obvestil vas.
Imam tudi kontakt, seveda, s PokerStarsi, tako da, ja, nikaj. Do takrat bomo pač igrali na drugih PokerSajtih. Se vidimo naslednjič. To je oglas za igro na srečo. Vplačila v igro na srečo ne zagotavlja dobitka. Hvala vsem, ki ste prišli do te točke, ki ste prišli do konca videa. Vem, da je bila malo dolga. To je bila prva epizoda, v narekovajih epizoda poker finalke. Če bom še večkrat omenil to ime, mi bo na koncu mogoče celo všeč. Kako bo izhajala, kdaj bo izhajala, nimam pojma. Verjetno, ko bo kaj zanimivega za povedati. Če bodo kakšne vprašanja ali pa kakšne ideje, kakšne komentarje, seveda me najdete itak povsod, tako da me kar kontaktirajte. Ja, do takrat pa šerajte naokol. Lahko stisnete subscribe, če bi radi bili tako obveščeni, ko bo kaj novega. Se vidimo.